Društvo Univerze za tretje življenjsko obdobje je eden izmed partnerjev projekta Kruh nas povezuje. No, mi kot univerza smo pripravili nov študijski program Kruharjenje. In sicer so to za nas, za univerzo, tudi popolnoma nov program, ki ga bomo letos in pa seveda v vseh naslednjih študijskih letih tudi izvajali. No, v letošnjem letu smo izvedli 4 delavnice. In sicer 3 delavnice z otroci s posebnimi potrebami iz osnovne šole Miroslava Vilharja iz Postojne in pa eno skupino s starejšimi oziroma z odraslimi našimi študentkami. Seveda se bodo pa vse 4 skupine so se poizkusile tudi z praktičnim delom, to je s peko različnih kruhov iz različne vrste mok. Morda bi na kratko predstavila še delavnico, ki smo jo imeli z otroci. In sicer so se praktično preizkusili tudi v tem znanju. Moram povedati, da so bili tudi opremljeni s kapo in s predpasnikom, tako kot je to potrebno. Seveda so se umili roke, zavihali rokave in pričeli z mesenjem. Se pravi, da so si zvagali moko, kvas, pripravili sol in sladkor, zamesli v svoji posodici svoje testo, počakali, da je vzhajalo, oblikovali so vsak svojo posebno stručko. Za kvas boste znali sladko, da hitreje vzhaja. Nikakor pa ne smeste da zraven sladkorja soli. Soli bomo dali pa potem na robo. Na robo so še bile so. Na robo so še bile so. Ja, je. Tako potrebno.
Nov letošnji program oziroma v okviru tega projekta bomo pa v letošnjem letu tudi pripravili publikacijo z različnimi temami iz področja kruha, žit, mlinarstva, ki se bo poimenovala tudi Kruh nas povezuje in bo pač dana tudi širšo javnost, tako da se bodo ljudi spoznali z našimi območji, pa seveda tudi z različnimi vrstami kruha. Učenci in učitelji smo bili povabljeni v Ilirsko Bistrico na pripravo kruha po starih navadah. Bili smo zelo veseli, se udeležili in smo začeli pripravljati kruh. Zamesili smo kvas v testo, lepo pregnetli in zdaj se je kruh lepo zapekel. Gospe iz Univerze za tretje življenjsko obdobje so nam pokazale, kako se speče kruh. Najprej smo presejali moko, v moko naredili luknjico, potem pa je vsak otrok zdrobil svoj kvas, dodal sladkor, da se je lepo testo vzhajalo. Dodali smo še malo vode, fino pregnetli in pustili hlebčke, da vzhajajo. Po vzhajanju si je vsak učenec naredil svoj hlebček in ga dal tudi pečt. Otroci so se imeli odlično. Skupaj z gospemi smo tudi zaplesali in smo zapeli kakšno pesmico in nam je bilo zelo lepo. Rekla bi, da so take dejavnosti zelo dobrodošle, zato, predvsem zato, ker se lahko družimo različne generacije med sabo in si izmenjamo izkušnje. Brana brani, ne izkljuje oči, jagr jagru, stoček on drži. Bravo! So v tem se poizkušali tudi s pripravo pogrinka. Tako da je vsak učenec tudi pripravil svoj pogrinek. Danes imamo delavnico na peko kruha, se pravi kruh nas povezuje. In zdaj bi vas jaz glede strežbe malo seznanil z gostinskim poklicem. Poklic natakar je zelo zanimiv poklic, ker se dijak, ko konča 9. razred osnovne šole, vpiše v gostinsko šolo. Tam se spozna z različnimi jedmi, različnim inventarjem, različnimi deli kuharstva, deli strežbe in tako naprej. Danes bi vam rad pokazal en enostaven pogrinek, da spoznaste malo inventar, za pripravo kosila, na primer. Primemo servirni krožnik, ga damo pred gosta, na levo stran položimo vilice, na desno stran vedno rezilo proti krožniku položimo nož, ob nož žlico. In tako ponovimo pri celotni mizi. Primemo servet, prtiček, vedno ta zaprti rob na vrh, položimo na krožnik in prepognemo kot barčico z leve in z desne strani. Vidite? Lepo postavimo pred gosta. Potem ponovimo še tukaj naprej. Vilica na levo stran, nož na desno, tako žlico, lepo ravno, da bo lepo. Profesor, v kozarci so tam na pečici, boste pomagali. Na neki!
No. Tako, samo malo. Evo, stole poravnamo, tega bomo malo popravili, tako. Tako. Evo, tako vidimo, da so otroci iznajdljivi, da so lepo pripravili, pa lepo zaploskamo za uspeh. No, še enkrat lep dobro dan. Zdaj smo šli z delavnice, ko smo mesli kruh, prišli v našo kuhnjo, v bistvu v pekarno, ker imamo novo pečico za peko kruha in nov gnetilni stroj za gnetenje testa. Zdaj tisto, ko ste vi delali na roke, mesli kruh in kvas dodajali, delamo vse tukaj, na teh pultah. Se pravi, moko vsujemo v posodo, seveda odvagano, dodamo sol, kvas, vodo in po potrebi maščobo, kako ste se učili, in gnetemo testo. Različnih mok pripravlja tudi različne vrste kruha. Se pravi, bel pšenični kruh iz bele pšenične moke, potem imamo piro, pirina pšenica, je polnozrnati, ima noter, je malo bolj na grobo mletu. Naprimer, koruzna moka, rumena z koruze. In potem lahko dodajamo še na žemljice sezamovo seme, kot ste videli, pa tudi v trgovinah. Lahko pa tudi, se pravi, mešana semena, se povarja žemljice ali pa se naprimer notri v testo zameša in tako naprej. Preko 220 stopin Celzija, pa približno bomo 9 minut, če ne, da bomo podaljšali, malo več vlage in prižgal pečico in piše predgrevanje. Zdaj se pečica pripravlja, da se bo se grela na želeno temperaturo, da pa lahko damo direktno noter. Evo, dragi otroci, kruh je vzhajan, drugič vzhajan, na pladnjih, pečica je ogreta, pripravljena in predlagam, da damo peč ta naš kruh. Ste za? Ja. Evo, pečica ima noter podvodila, katera nastavimo pekače. Treba paziti, ker je vroča. Zapremo vrata in užgemo. In seveda jim je to tudi naš Simon spekel v novih aparatih, ki jih je dobil v sklopu tega projekta. In seveda kot nagrado jih je tudi pogostil z sendviči v Hodnikovem mlinu. S tem, da moram reči, da je bila osnova teh sendvičev pa njihov kruhek. Danes smo povabili otroke in profesorce iz osnovne šole Miroslava Vilharja iz Postojne v naše delavnice na temo peka kruha in kruh nas povezuje. Kot je že kolegica prej povedala pred menoj, so otroci v prvi delavnici zamesili testo za kruh. V drugem delu delavnice, kjer se zdaj nahajamo, to je naša pekarna, pa smo spekli te njihove pekovske izdelke. Seveda v naši novi pečici, ki je namenjena za peko kruha. Mi po že svoji tradiciji pečemo svojim gostom domač kruh. Včasih je bila v naši hiši tudi pekarna s krušno pečjo, pri sosedovih pekarna pri Slavi. Danes nadaljujemo to tradicijo tudi pri nas in gostom pečemo, kot sem rekel, različne vrste kruha. Otroci so danes zamesili in spekli osnovni bel pšenični kruh. Vzhajan kruh so prinesli do mene v pekarno. Pripravili smo pečico na želeno temperaturo, vstavili v peč te naše lepe štručke in pekli približno 15 minut. Evo, dragi otroci, naš kruh je pečen. Pripravljamo, da ga vzamemo iz pečice. Gledajte zdaj vaše izdelke. Vidite? Gledajte. Kruh je
lepo pečen, se ni nič primo za pekač. Kaj se vam zdi? Zaploskajmo enkrat za naše mlade pečenje.